Osrednja celjska slovesnost v počastitev kulturnega praznika letos gledališko obarvana. Znanih 11 nominirancev za dobitnike letošnjih celjskih grbov. Prvak Slovenske demokratske stranke Janez Janša o krepitvi stranke v mestni občini Celje. Dobro razpoloženje v taboru celjskega nogometnega kluba skazila poškodba Ahmedija. Še zadnjič v tem tednu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva. Osrednja slovesnost ob prihajajočem slovenskem kulturnem prazniku je bila letos v Celju nekoliko drugačna, kot smo jih bili vajeni v preteklosti. Našemu največjemu slovenskemu pesniku Francetu Prešernu so se kulturniki in ljubitelji kulture poklonili v Slovenskem ljudskem gledališču Celje. Slavnostni govornik je bil ravnatelj glasbene šole Celje Simon Mlakar. Slavnostni govornik Simon Mlakar, ravnatelj glasbene šole Celje, je v nagovoru opozoril, da je finančna kriza, ki nas že leta drži v primežu, že zdavnaj prerasla v krizo duha, upanja in vrednot. To pa je stanje, ki ga ni mogoče rešiti globalno, temveč se bo moral iz primeža krize izviti vsak sam. Danes se zdi, da je umetnost in kultura nasploh postala zatočišče v usodo danih duš, zatočišče pred podivjanim tempom, kotiček, kjer je svet še lep, harmoničen, slikovit. In če tudi ceva divjost življenja, vseeno ostaja varen, ker je kljub vsemu le odsev. Življenje, ki nas gleda z odrskih desk, z filmskih platen, slikarskih panojev, črno-belih zapisov in meni najbližjega zvočnega plesa melodij. Morda je res tako. Morda vas v polni dvorani virtuoznost koncertnega mojstra še lahko za hip odpelje v nek bolj duhovni svet. A žal realnost v vsej svoji brutalnosti ne izgine, ko spet stopimo na ulico, ko prižgemo televizijo ali odpremo medijsko pipo nenehnih slabih novic. Sicer pa so tako nosilci kulturnega dogajanja kot njihovi obiskovalci mnenja, da je ne glede na vse težave, s katerimi se umetniki in umetnost srečujejo, nivo kulturnega duha v Celju na visoki ravni. Jaz mislim, da je stanje kulturnega duha na Celjskem na zelo visokem nivoju, tudi kultura, tako profesionalna kot ljubiteljska, sta obe na visokem nivoju in nudita možnost prebivalcem mesta za obisk raznovrstnih kulturnih prireditev in seveda uživanje na teh prireditvah. Ja, jaz mislim, da je Celje lahko ponosno, da ima toliko kulturnih inštitucij, kot jih ima, da te inštitucije med sabo večkrat in pogosto sodelujemo, da se direktori med sabo dobro razumemo in vedno najdemo dobre rešitve, ki so v korist tako našim zavodom, kot seveda našemu občinstvu. In seveda si želim, da bi bilo tega sodelovanja v prihodnje še več. Dogovori potekajo, mislim, da bomo to lahko tudi izpeljali. Kot osrednji dogodek tokratne slovesnosti ob kulturnem prazniku je bila predvidena še gledališka predstava Naše mesto v režiji Matjaža Zupančiča. Žal pa se je na odru odvila prava drama in igro so morali zaradi slabosti igralca predčasno prekiniti. Bodo pa Prešernov dan v nedeljo obeležili tudi v Pokrajinskem muzeju in Muzeju novejše zgodovine, kjer pripravljajo brezplačen ogled razstav, brezplačna javna vodenja in dogodke za otroke. Komisija za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja, priznanja in nagrade mestne občine Celje je mestnemu svetu poslala seznam 11 nominirancev za priznanja mestne občine Celje. Za zlati celjski grb predlagajo uredništvo Novega tednika, Vladimir Ljubek, Daniel Pavlinec in Tone Primožič so predlagani za prejemnike srebrnih celjskih grbov, za bronaste celjske grbe pa komisija predlaga Don Boskov center in Salezijance, Matevža Petka ter Marjana Turnška. Nominiranci za prejem kristalnih celjskih grbov pa so letos Geja Pantner-Wolfand, Maja Lipuš, Maša Škrinjar in Ajda Seničar. Komisija je letos prejela 22 predlogov za priznanja. O nominiranih kandidatih bo na svoji četrti redni seji odločal mestni svet mestne občine Celje. Priznanja pa bodo podelili na osrednji slovesnosti ob prazniku mestne občine Celje 11. aprila. Prvak Slovenske demokratske stranke Janez Janša je na včerajšnji javni tribuni v Celju predstavil nekatera svoja knjižna dela ter spregovoril o aktualnem dogajanju v slovenskem političnem prostoru. Janša je s člani stranke razpravljal tudi o krepitvi Slovenske demokratske stranke v mestni občini Celje.
Na javni tribuni so pogovor začeli o aktualnem dogajanju v Sloveniji. Ljudi zanima, ali bodo jutri živeli bolje ali ne. Zdaj, moj odgovor je, da se jo treba za to potruditi in da lahko vsak, če ne drugače, svojim glasom za to nekaj stori. Na včerajšnjem srečanju je bilo govora tudi o razprtijah znotraj stranke, a je Janša zagotovil, da so namigi o leteh prišli strani medijev in da stranka SDS deluje po ustaljenih tirih. Namigi oziroma anonimna pisma o neusklajenosti pa so vse zgovornejša tudi pri delovanju celjskega lokalnega odbora stranke. So se v stranki bolj konkretno posvetili tudi dogajanju v Celju? No, pogovarjali smo se vendar ne o anonimnih pismih, ko gre za anonimna pisma. Jaz vedno najprej pomislim na to, da to piše nekdo izven stranke, predstavlja se pa kot, da je to notranja javnost, da so potem ljudje bolj jezni eden na drugega. Zdaj, ko izločimo ta zunanji faktor, se lahko pogovarjamo o realnih problemih. Odbor v Celju je velik odbor, ima preko 700 članov, ne, so različni pogledi na mnoge stvari, vendar smo jih bili vedno doslej sposobni poenotiti in jih bomo tudi v prihodnosti. Kako pa je s podporo vrha stranke celjskemu lokalnemu odboru? Zdaj, to je zelo nepomembna stvar v Slovenski demokratski stranki, strani vodstva stranke na državni ravni. Ima podporo vsak odbor oziroma vsako vodstvo vsakega lokalnega odbora, ki ima podporo svojega članstva. Zdaj, o predsednikih, izvršilnem odboru, tudi o kandidatih za lokalne volitve, odloča članstvo tistega lokalnega odbora. In vsi postopki so urejeni tako, da je tukaj zagotovljena visoka stopnja avtonomije. Po besedah Janše se nadzorni odbor vključuje le takrat, ko gre za kršenje formalnih pravil in v Celju trenutno takšnih kršitev ni. Nogometaši Celja so v šesti pripravljalni tekmi na spomladanski del sezone v Novi Gorici z zadetkom novinca Ivana Lendriča premagali Gorico. V strokovnem štabu celjskega kluba so z opravljenim v dosedanjem delu priprav zelo zadovoljni. Moram reči, da sem v tem trenutku zelo zadovoljen, kajti večino stvari, ki smo jih načrtovali, smo tudi realizirali. Fantje so od prvega dneva, bom rekel, z maksimalno voljo, strastjo pri stvari. Tisti del, ki smo ga opravili na morju, tudi moram reči, da je zelo dobro uspel. Mogoče ta teden je malo skazilo vreme, kljub vsemu smo odigrali že dve prijateljske tekme v tem tednu, v soboto nas čaka še gostovanje v Gradcu, en močnejši nasprotnik. Tako da, če potegnem črto, razen mogoče včerajšnje poškodbe Ahmedija, ki je verjetno hujše narave, danes bo današnji rentgen pokazal zadevo, moram reči, da smo lahko zadovoljni in optimistično zremo v prihodnost. Po prvih ocenah naj bi bil Ahmedi zaradi poškodbe mišice odsoten približno mesec dni. Dejansko v tem našem, bom rekel, zelo ozkem igralskem kadru se nam vsak igralec še posebej, bom rekel, takšne kvalitete zelo pozna. Mi bomo, niso to zdaj neki alibi ali zgovori, mi moramo v tem igralskem kadru, ki je na voljo, najti neke primerne rešitve, rotacije in jaz pač upam, da bo Ahmedi čim prej zdrav in se pač vrnil v trenažni proces. V dosedanjih šestih pripravljalnih tekmah so celjski nogometaši prav tolikokrat zmagali. Ja, nekako mi vsako tekmo dodajamo neke stvari vsebinske, tako da iz tega vidika, kar se po vsebini tiče, moram reči, da ekipa napreduje. Rezultati mogoče za mene niso v prvem planu, so pa kljub temu zelo spodbudni, se pravi v enakem obdobju lani, ko smo začeli, rezultatsko se nam nekako ni išlo. V tem obdobju moram reči, da smo suvereni, da imamo to zmagovalno miselnost in je to zelo, zelo pozitivno. Trener Simon Rožman je zelo zadovoljen s politiko vodstva kluba, ki v prestopnem roku ni razprodalo moštva. V areni Petrol je ostal tudi najboljši nogometaš jesenskega dela Benjamin Verbič. Jaz mislim, da je v kosti ekipe ostalo, bom rekel, zakaj sem iz tega vidika sem kot trener zelo vesel. Uprava postarila vse, da pač fante zadrži še v tem prestopnem roku. Nekako odhod Mislava, ki je, bom rekel, za nas pomenil pravo ukrepitev, je za nas en handicap, ampak on je bil igralec Rijeke in nekako smo že pred zaključkom jesenskega dela to stvar vedeli, kako se bo razpletla. Na drugi strani sta Džermanović pa Lovrečič v nekem obdobju kariere, kjer pač morate igrati.
tukaj, bom rekel, nista bila standardna člana in sta si pač poiskala druge sredine. Zdaj, mi smo na teh mestih nekako mogli ukrepiti ekipo, nekako smo našli neko alternativno menjavo v Lendriču, ki je prav tako zelo kvalitetni igralec in nekako v nekim manjšem padcu svoje karijere je pri nas našel, bom rekel, neko bilko, neko vejo, kjer se hoče spet vrniti na prava pota. Na drugi strani smo nekako poskušali na vingerih dobiti še neko osvežitev v Japoncu Yuto Kubo, smo pa še vedno nekako v realizaciji enega prestopa, da bi nekako še v napadu zaostrili konkurenco, ker je dejansko prvenstvo zelo, zelo dolgo in v rotacijah imamo zelo ozek igralski kader in bi se nam to lahko vsekakor poznalo v spomladanskem delu. Naslednji teden bodo Celjani za teden dni odpotovali na priprave v Hrvaško Istro. Zadnji teden pred nadaljevanjem državnega prvenstva pa bodo opravili v domačem okolju. Do jutri zjutraj bo sneženje od severozahoda ponehalo, najkasneje v južni Sloveniji jasnilo se bo. Najnižje jutranje temperature bodo od -9 do -2, najvišje dnevne od -2 do 2 stopinji Celzija. V nedeljo bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, jutro bo zimsko mrzlo. V ponedeljek bo prevladovalo sončno vreme. Toliko v današnji informativni oddaji. Preživite prijeten vikend in bodite z nami spet v ponedeljek. Nasvidenje.